Pirati plastike, dajmo Evropa, je projekt skupnostne znanosti. To pomeni, da sodelujejo poleg znanstvenikov v eni fazi projekta tudi tisti, ki so zainteresirani za znanost. V našem primeru so to dijaki in učenci osnovnih in srednjih šol. Ta projekt je v bistvu mednarodni projekt med Nemčijo, Portugalsko in Slovenijo. Torej, trojček držav, ki predseduje svetu Evropske unije v letu drugi polovici 2020 in v letu 2021. Ministri za znanost in izobraževanje treh držav so to akcijo podprli, so se dogovorili, da je to super akcija za povezovanje znanosti in izobraževanja. In namen tega projekta je v bistvu ozaveščanje o problematiki odpadkov, o plastiki in hkrati pridobiti vzorce iz slovenskih rek, nemških rek in portugalskih rek in dobiti neko sliko, koliko so te reke, naše reke onesnažene z plastiko in tudi mikroplastiko. To imamo mikroplastično mrežo, ki jo pošljemo šolam, tako da oni nam pol tudi ta vzorec nazaj pošljajo. Ta projekt je pravzaprav nekako orjemo ledino, ker ne vemo še dosti o onesnaženosti naših rek. Hkrati pa reke pomembno prispevajo pri onesnaženosti morij in oceanov. Ocenjeno, da je tudi do 80% pač plastike, ki je v oceanih, prinesejo reke oziroma prispevajo obalna območja. Tako da je tale procent res velik in s to akcijo upamo, da bomo to malček osvetlili, to problematiko. Pirati plastike Dajmo Evropa so se prav začeli z aprilom. Najprej smo poslali okrožnico na vse slovenske srednje in osnovne šole strani ministrstva in je bil res velik interes. Pri prvem izobraževanju za mentorje na temo, kakšno je onesnaženje s plastiko in informacije o projektu, se je udeležilo več kot 200 učiteljev. Potem smo pa zbirali prijave na kampanjo, torej na ozorčevalno akcijo in prijavilo se je več kot 100 šol. Teh 100 šol smo razdelili na spomladno ozorčevalno kampanjo in jesensko. In spomladna se odvija že z majem, tako da imamo že prve vzorce. Krati pa so mentori res kažejo svoj interes tudi s tem, da nas sprašujejo po člankih na to temo, da nam povejo, da so dijaki zelo zainteresirani in da nam dajo povratne informacije, kako se njim zdi to vzorčevanje. Krati imamo pa tudi spremljevalno študijo z vprašalniki, bomo zvedeli, kako naš projekt vpliva na ozaveščenost mladih in mentorjev o problematiki s plastiko in kako na to gledajo mladi. Oziroma bomo tudi analizirali pred akcijo in po akciji, kako se je njihovo znanje o onesnaženosti morij in rek povečalo.